Danny Rocky. No, sin klobuk, motherfucker. Ti moraš korne si pohrati. Gremo, vaja, vaja, ajde, vaja. Jesenska kolekcija, gremo. Are you ready for this? Kjer dan je danes? Danes je četrti, ne četrti. Četrta audicija je. Četrta audicija, ampak drugi snemalni dan. Ja, je zapored. Klapa. Ja, vam kar pokazal. Na polni zrok v službi. Pojmo eno turco. Naj vas pozdravim v velecenjenem bufferu. To je urednica današnjega šova. Urednica Ana. Tukaj imamo dva vipovca, ki jih sicer ne bomo motili, ker ima ta na polno dela. Temu pravimo tudi celovška ob 4 popovdne, ki je prometno. Tukaj se sam prehajajo enke pa nule, talenti, voditli, zvezde, šovi. Tukaj se sam dogaja. In vse to, kar ste zdaj videli, se pripravlja in dela z enim samim namenom. Da se na koncu stvar najboljši in pa najbolj pompozen šov. Boš to kurižal na rastek majkenu? Pravijo, da se preveč svetimo. Zdaj se ne me. Oh, hvala. Še sem pa vmes prav gledala, kako imaš kosmate noge. Ja. Sorry, ker imam kosmate noge, sorry, ker sem moški. Zanimivo imaš kosmate noge, ker nimaš enakomerno. To so pa oske kavbojke, ne? To skos, to depilira, sproti. A res? Ja, kavbojke. Ja, zgleda prav hecno, do tukaj imaš. Se zato nosimo one bagi hlače, kamo neč ne depilira. Ja, depilira. Dobra, dobra, dobro. Oh my god, tukaj ne debate, ker me kar draž v ga. Kada dodihujem stekleno volno.